Walter Dragan, ne Dragan, ne? Da smo si na jasnem. Človek, ki počne marsikaj, bom jaz rekla za začetek, in včast mi je, da vas lahko zelo par stvari vprašam. In sicer zato, ker se obeta monokomedija za znoret. Da. Kaj je bilo toliko groznega, da je človek skoraj znorel in napisal tak tekst in ga potem nekomu dal, da se ga je naučil in da ste to vi potem na oder postavili? Ja, to je avtor, pravzaprav to so knjige, ne? To je trilogija o tem Vojcu Pujšku, o enem hudem debilu, ne, kretenu, ki tega sicer noben ne ve, ne? On pa najmanj, on pa misli, da je najpametnejši. Ampak to je napisal, no, glavno, da to zaključiva. Napisal je to Zoran Hočevar, ki je napisal veliko knjig in romanov, bil tudi večkrat nagrajen. In slučajno je prišlo do tega, da sem jaz iskal monodramo, hotel sem to narediti, ampak ne eno tako, da bi sam rad kazal, ne, pa s takimi neumnimi štosi. In je do mene prišel režiser, Niko Goršič, Nikapr, in mi je pač ponudil to, ne, malo preberem. No, in jaz sem te knjige pol vse prebral in ta Zora Hočevar ima en tak izjemno obišenjaški humor, izjemno črn, in to je meni pasal. In smo pol začeli tole počas delati, no. In tako je prišlo do tega. Koliko je bilo to strani, ki se jih je bilo treba naučiti na pamet? Ah, veliko je to. Strani zdaj, kakor so mehne, pa velike črke, veš. Rečemo font 12. Ne, ne, to je kar tam mene 60 strani. Uh-huh. Še več, no, lahko. Ampak ne, to je dolžina, je pač uro 15, uro 20. Kako to zgleda, ko dobite v roke tekst, najprej, kako se loti, recimo prvi korak, a greste stran za stranjo? Ali si najprej prvi? Patim. Uh-huh, to pomeni? Če ga je velik, patim. Uh-huh. Trpim, kažval. No, potem pa ne, ne, zdaj moramo pa tako reči, to je osnovna stvar, ne. Znanje teksta oziroma replik, ali ne bo to film, ne bo to predstava, v konc koncev gibalci ali pa muskontri se tudi morajo naučiti, ne. To je osnova. Brez tega nimaš kaj, ne, mislim, če ne znaš. Ali gibov v baletu recimo, ali pa teksta v predstavi, ne. To je osnovno. Je, seveda, sem tukaj, je, včasih, je naporno, no. Evo, moram priznati, posebno, če imaš veliko tekstov v glavi, različnih, ne. In pol si neke vrste jukebox, to je, da vrže nekdo dinar, pa pa H7, ne, in pol igraš H7, ali pa D8, ali G1. Pomagam si, sem to jaz mislim, da večina igralcev, je neke vrste čusten spomin. Ti se sproti, tudi spomniš teh čustev, ne, ali pa emotivni spomin, čustveni spomin čustev in zapletov dogodkov takrat in tekst gre pol tudi sam, ne, ne. Meni osebno leži, zdaj, če je vers, je mogoče malo lažje, ne, če je pa pogovorni jezik, zna biti zelo težko. Aha, da je lažje vers. Ja, zato, ker te ritem vleče, ne. Je pa nekaj res, da pri verzu zelo težko kaj pesniš, če se zmotiš, ne. In mora biti točno tako, kaj je. Ja, ker če ne, si nastradal, ne. Ja. Monodrama oziroma monokomedija pomeni, da ste sami na odru. Sam. In da ne boste nič čakal na repliko. Ne bo nič, to je lahko dobro, lahko je pa slabo. V tem primeru, torej, za znoret? Ja. Tudi vprašanje. Dobro je, ker te noben ne more zafrkant, ne. Uh-huh. To je dobro. Hkrati si pa sam, nimaš pa se na kogarkoli osloniti, ne. Ben ti ne more pomagati. Še petavke nimam in to je to. Skratka, predlagam, da si vsak pogleda to sam, ja, kako bo ja, to zgleda. Ja, naj gleda, ne. Koliko vam je kaj uteha v življenju na splošno, tale trobenta? A, trobenta, igral sem jo to nižjo glasbeno. Ni mi neka uteha, no, bom čistko povedal. Ampak, da brz za štos. Lahko pa zigrava zelo, ne, tri osnovne tone lahko, za konc. Lahko, čeprav je mrzla. Prosim. Ampak zdaj lebo akcija. Gledaj, zdaj Walter Dragan. Vidiš, Walter napaka. Dragan na trobenti. Čaki, zdaj v drami. Sem, no.
A moramo upozoriti koga po zvočniku, da mora zapreti? Ne, neč ne rabimo. Bojo pol prišli busnači, da bo prvo mogli. Dosti. Hvala lepa. Hvala lepa. Se vidimo. Tole je bilo res zaznoretne. Ja.